Tako hitra sprememba proračuna je bila nujna zaradi zapletov pri postopku komasacije v industrijski coni Trebnje. Komasacijsko pogodbo bi moralo namreč podpisati 14 lastnikov zemljišč. In trije lastniki niso hoteli podpisati komasacije in zahtevajo odkup parcel, tako da to prej nismo predvideli, ni bilo predvideno, tako da je zdaj v zadnjem trenutku pa to na dnevnem redu. Če želijo v industrijski coni gradnjo zainteresiranim naložbenikom omogočiti, so morali poiskati rešitev. Premišljali smo, kako to rešiti, to se pravi, in najbolj elegantna rešitev je pravzaprav nakup in še v letošnjem letu predvidevamo tudi prodajo tega zemljišča. A brez razprave pred potrditvijo rebalansa ni šlo. Nino Zajc je vnovič opozoril, da proračun ni uravnotežen, Gregor Kaplan, ki je marčevsko proračunsko sejo obstruiral, pa je izrazil bojazen, da bo obravnava rebalansa postala stalnica. Ob tem je Trebanjski občinski svet včeraj med drugim potrdil tudi zaključni račun lanskega proračuna. Realizacija je bila na prihodkovni strani 93,6%, na odhodkovni pa 78,4%. Lansko leto je bilo eno leto, ki moram reči, je bilo kar uspešno. Tudi dvoletni proračun je za naprej pripravljen, tako da tudi notranji spori v občinskem svetu so vse manj prisotni. In moram reči, da delamo enem zelo solidnim tempom. Lani so sicer v Trebnjem ustvarili nekaj več kot 1,165 milijona evrov presežka prejemkov nad izdatkim, ki bo del vira za pokrivanje odhodkov v letošnjem proračunu.